Na madžarski strani se zavedajo, kako pomembno je ohranjanje porabja njegove kulturne dediščine in slovenskega jezika, vse to pa so udejanjili s pomočjo projekta Ko zorijo jabolka, v okviru katerega so se v čudovitem okolju na vzorčni kmetiji na Gornjem Seniku zbrali otroci iz različnih porabskih dvojezičnih vrtcev in vrtcev, ki ponujajo slovenščino kot narodnostni jezik, kjer so skupaj z vzgojiteljicami in pomočnicami ustvarjali, se zabavali in imeli tako možnost spoznavati nove prijatelje. Skozi ustvarjanja in zabave so otroci skupaj z vzgojiteljicami povezovali slovensko besedo med obema narodoma. Na dogodku je sodeloval tudi vrtec Gozdiček iz Murske Sobote, ki je še dodatno obogatil srečanje in program. Dogodka se je udeležil Robert Kojc, vodja sektorja za zamejstvo na Uradu Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Ta dan je izjemnega pomena. Danes je tukaj tisti del populacije, na kateri mi gradimo prihodnost. Tu se družijo otroci iz Porabja in iz Prekmurja in kaj lepšega je lahko, kot da to naredimo na naši slovenski vzorčni kmetiji tukaj ob sadežu, ki nas povezuje, ki je tudi utemeljil aktivnosti zadnjega desetletja, ki smo jih vsem usmerili in mislim, da niso plodovi samo jabolka, ampak tudi veseli otroci z nami danes. Generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru, Dubravka Šekoranja, je ob tem povedala, da taki dogodki, kot je ta, že na ravni predšolskega izobraževanja izjemno prispevajo k znanju slovenskega jezika in k krepitvi odnosov v okviru čezmejnega sodelovanja. Ko zorijo jabolka je en lep jesenski dogodek, ki povezuje porabske otroke z otroci iz Pomurja. Danes imamo tukaj prvič na obisku vrtec Gozdiček iz Murske Sobote. Naši vrtci, porabski vrtci so že obiskali Mursko Soboto in se družili v Sloveniji in zdaj so prvič slovenski otroci tukaj. Po naši oceni taki dogodki izjemno prispevajo k znanju slovenščine, tako že na ravni vrtcev in prav tako krepitvi odnosov in stikov med ljudmi in seveda med otroci. Tako da gre za en lep dogodek z komponento čezmejnega sodelovanja in ki je namenjen utrjevanju znanja slovenščine. V okviru tega dogodka so organizatorji priredili bogat program, ki je vključeval različne dejavnosti, s katerimi so prisotni obeležili jesenski čas. V okviru programa so otroci oblikovali jabolčno drevo povezovanja, pri katerem je vsak otrok prispeval svoj del, uživali so skupen tradicionalni slovenski zajtrk, ogledali so si gledališko predstavo z naslovom Čira Barka, gledališke skupine Kukuc, sodelovali pa so tudi v različnih kreativnih in jezikovnih delavnicah, kjer so izdelovali jabolka na palčki ter se sladkali z novimi besedami ter na tak barvit način skozi slovensko besedo predstavili mednarodno sodelovanje. Po besedah Farič Klemenčičeve je ta dogodek zelo pomemben za povezovanje porabskih vrtcev z matično državo Slovenijo, prav tako pa tudi z slovenskim vrtcem Gozdiček iz Murske Sobote, ki je na tem dogodku v Porabju sodeloval prvič. Današnji dogodek se mi zdi zelo pomemben za povezovanje porabskih vrtcev z našo matično državo, se pravi Slovenijo in z našim vrtcem Gozdiček. Zdi se mi zelo dobro sodelovanje, ki se nadaljuje tudi v okviru tabora poletnega so se otroci že družili, tako da se mi zdi tukaj pomembno, da tudi spoznajo slovensko kulturo, slovenski tradicionalni zajtrk in da razvijajo seveda tudi slovenski jezik na podlagi igrivih delavnic, pesmic in se mi zdi, da se otroci danes zelo uživajo pri tem dogodku. Letošnji že drugi dogodek so v okviru tega projekta organizirale vzgojiteljice asistentke, ki delujejo v porabskih vrtcih s pomočjo višje svetovalke za porabsko šolstvo z Valentino Novak. Organizirali smo letos drugič ta dogodek, lani smo se povezovali vsi vrtci iz Porabja, letos pa smo povabili tudi vrtec iz Gozdiček iz Murske Sobote. Naš glavni namen je, da se otroci spoznajo, da se družijo, da slišijo slovenske besede in povedi, da se izmenjujejo svoje izkušnje, da se pogovarjajo. Zato se nam je zdelo odlično, da se pridruži tudi vrtec iz Murske Sobote, da otroci, ki tukaj obiskujejo vrtce, slišijo tudi druge otroke, ki govorijo slovensko.
Cilj tega projekta, ko zorijo jabolka, je: Cilj je, da se družimo, da se spoznavamo, tudi vzgojiteljice, da se med seboj povežemo, si izmenjamo informacije in da ustvarimo en lep dan in lepe spomine na današnji dogodek. Na Vzorčni kmetiji na Gornjem Seniku so dogodek organizirali skupaj z drugimi organizatorji. Več o sami organizaciji dogodka nam je povedal direktor kmetije Tomaž Kovač. Mi smo tukaj ne samo kot organizatorji, ampak mi tudi pomagamo zraven, zagotovimo prostor za prireditev in tudi pomagamo pri pripravi. In seveda, ker naša kmetija se ukvarja tudi z sadjarstvom in imamo 2-hektarski sadovnjak, seveda mislim, da ponuja odličen prostor za to prireditev. Predsednica Zveze Slovencev na Madžarskem Andreja Kovač je povedala, da namen tega dogodka temelji na povezovanju slovenske besede, da se otroci spoznajo med seboj in spoznajo življenje na kmetiji, da se družijo med sabo, ter da se ob tem tudi dobro počutijo. Jaz sem mnenja, da tovrstni dogodki so pomembni zaradi tega, ker otroci se družijo med sabo. To, da letos je še en dodaten element, da gostimo tudi malčke iz Slovenije, je pa eno posebnost, vedno govorimo o tem, da rabimo naravne govorce slovenskega jezika, pri tem, da naše delo postane uspešnejše. Dejansko tudi zaradi tega so danes tukaj, drugič pa so tukaj zaradi tega, ker tudi kot zahvala moramo priznati, da oni so tisti, kateri nam zagotovijo možnost, da poleti se naši malčki udeležijo poletnega tabora, tako dejansko zdaj so oni gosti, naši gostje. In ta dogodek pomemben je zaradi tega, ker se družijo, ker se drugemu predstavijo, ker se marsikaj lahko naučijo. Naučiti se dejansko, zato so delavnice, da oni sodelujejo, da delajo, da sami nekaj ustvarjajo. Želja po sodelovanju med Slovenijo in Madžarsko po besedah predsednice zveze Kovačeve vsekakor ostaja. Mi smo bili veseli, da so lani sprejeli našo pobudo, da so šli v sodelovanje. Mi si tega želimo še naprej in zanimivo je, da iz leta v leto imamo več otrok, ki se udeleži tega poletnega tabora in jaz upam, da bomo enkrat končno uspeli tudi to, da bomo imeli lepo vreme. In da bo dejansko imela možnost se kmetija predstaviti tako, kot se to prispodobi, ker vemo, dejansko kmetija ni za 100 otrok, ampak dejansko nakaže pa že potrebo po enem mladinskem centru, kje dejansko take večje število otrok ti lahko sprejemaš, kje za njih lahko zagotoviš kakšne programe, to je dejansko predstavnik urada danes tukaj tudi omenil in mi tovrstno sodelovanje potrebujemo. Potrebujemo tukaj pomoč matične države in pomoč Slovencev, ki pridejo k nam, ki se družijo z nami, z našimi otroci, ker oni so tisti, kateri bodo lahko vplivali na to, da slovenščina postane ponovno pogovorni jezik na vseh ravnih. Naša naloga pa je, kot naloga krovnih organizacij, da naše malčke vzgajamo v duhu slovenščine oziroma slovenske pripadnosti, da oni dejansko korak za korakom začutijo, da so pripadniki naše narodne skupnosti.